Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, oddaji, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. Zato kliče me lep plesni živjo, evropski prvakinji v hip-hopu, Alja Sedonja. Živjo, Alja. Zdravo. Alja, nekako smo se srečali na zadnje, pred 5 leti, ko si dejala, sem energična skokica in zato mi je hip-hop pisan na kožo. Zdaj le si malo zrasla, ampak koža v hip-hopu pa še vedno ostaja. Seveda. Zakaj je hip-hop v tvojem življenju? Hip-hop prav zaradi, najprej zaradi glasbe. Glasba me je pritegnila k temu, da sem se sploh odločila za ta stil. Enostavno se mi piše na kožo, da je bolj te energične plesi, ker je veliko energije potrebno, ker je veliko gibanja, premiki, gor, dol. In enostavno se mi zdi, da je to res pač ples za me. Nikoli te nekaj drugega zanimalo? Oziroma si rekla, nač to je res tisto, kar je del mene, del mojega karakterja, verjetno? Ja, najprej sem začela z gimnastiko, ampak sem hitro spoznala, da v bistvu me bolj paše nekaj, če me lahko dansko uživam, ker se lahko pač nekak na način izražam in zaradi tega se mi zdi, da je pač v bistvu ples zame, res zame. Prihajaš nekako iz Maribora, ne? In si kar nekaj plesnih klubov že zamenjala od takrat, ko si začela. Zakaj? Zaradi tega, ker sem pač čez leta opažala, da pač, da če se želim nagraditi, moram zamenjati klube, da bom pač lahko dobila to znanje, dobila to znanje in s tem znanjem potem lahko dobila torej čim več. Kar pomeni, da pač, da sem najprej sem v Mariboru vse sprobala, kaj je šlo, sem dobila to, kar sem lahko, s tem tekmovala, videla, kako je šlo. Potem sem pa vedno več iskala, pač ugotovila sem s časoma, da Maribor ni bil dovolj in da sem mogla vključiti tudi Ljubljano in zdaj tudi bolj te internacionalne trenerje, to je moja plesna zgodba. Tak nekakšen logičen tvoj razvoj, ne? V tem razvoju zelo premišljuješ, imaš zelo začrtano, kaj si želiš. Ja, zdaj že malo ciljam k cilju mojemu. Želim se s plesom ukvarjati profesionalno. Moja želja je, da bi tudi nastopala s temi znanimi artisti, hkrati pa tudi, da bi učila, da bi to znanje prenašala na mlajše generacije. In pa zdaj se tudi za tekmovanje, način tekmovanja sem tudi že veliko dosegla in samo še po večjih stvarih. Zdaj, zadnji uspeh je bil evropsko prvenstvo, ne, v hip-hopu. S kakšnimi idejami si šla na to prvenstvo? Biti prva dejansko ali boš rekla, ja, odplesati najbolje, kar znam, to poznam ga odgovor, rečo, kaj je tretji razlog, recimo. Tretji moj razlog je bil predvsem to, da sem zadovoljna sama s tem, kar oddelam. Šla sem s to idejo, da pač pokažem vse to, kar znam in potem je v bistvu v sodnikovih rokah, če je bilo to dovolj ali še moram še več trenirati. Sicer poslušam z vaših strani, da je vedno težko oceniti vaš hip-hop, da nekako sodniki sedijo tam, ki nimajo prav kakšne zelo konkretne veze z hip-hopom. Se obremenjuješ sodniki oziroma premišljuješ kaj o njih? Veliko krat se. Predvsem zdaj na državnem sem veliko imela, sem bila pod stresom zaradi tega, ker vem, da sem dobro odplesala, ampak sem bila tako, da pač sem si želela več takšen rezultat, kot je bil. Ampak, kaj si že bila druga, ne? Četrta si bila, celo četrta. In potem sem šla na Evropsko za to idejo, da pridejo sodniki, ki me ne poznajo tako, ne vejo, odkot prihajamo, ni važen klub. In da bi se vse, kaj morem, je to, da pač nastopam, se predstavim takšna, kot sem, da oni vidijo, da tem uživam in mislim, da je potem bil to razlog za to, da sem zmagala. Vendarle v svojem nastopu v koreografiji je potrebno določene elemente vendarle izvesti, kaj ne da? Seveda. Kako potem piliš te elemente in kaj je najtežje, kaj je najlažje pri vsem tem, da to izgleda kot neka dobra točka? Meni se zdi, da je najbolj to, da pač plešem freestyle, kar pomeni, da vseeno to ne pomeni, da ne pridem, da jaz dansko si on the spot zmislim se, ampak je v bistvu to, da se jaz moram pripraviti neke stvari, ki so efektivne za to, da v bistvu oni vidijo to znanje. Ker je vseeno to, da potem, če pridem samo za freestylem, mora biti pač, da je vseeno dodelano, da ne zgleda, kot da je izmišljeno to in da morajo biti te neki določeni gibi, neki določeni elementi, da se pač res vidi, da sem pač boljša od drugih. Ne? Pač se mi zdi, da največ je piljenja tega, teh nekih, kak bi rekla, kombinacij, ki se jih naučim od različnih stvari ali pa jih sama odkrijem, kar je še boljše, da je pač, mislim, bolj unik.
In da potem ravno to pokažem. Torej, si sama kreatorica svojih koreografij ali imaš mentorje? Imam mentorje, tudi sodelujem z Gašper Kunškom in pa z iz Avstrije trenerjem Aleksom Lovčeksom, ki mi pomagata pri gradnji mojega stila, pomagata mi dati elemente, ampak večinoma pa delam veliko tudi na sebi, da pač razvijem to, da pač vseeno je moj stil, da moj, neki moj pika na i. Na eni strani so tekmovanja, na drugi strani pa sodeluješ tudi v predstavah, hip-hop predstavah. Ja. Kaj bo kulminacija recimo letošnje sezone v smislu tekmovanj? Bolj tekmovanja. Predstave bom vseeno dala bolj na stran, zaradi tega, ker je moj glavni cilj tekme in se mi zdi, da zdaj prihajam v takšna leta, ko se moje pač te tekmovanja končujejo, zato pa zdaj hočem narediti finiš glavni in da bo mi potem to prineslo mogoče nekaj za naprej. Uh-huh. To pa bo finiš, kaj? Naslov svetovne prvakinje? Ja. Prva kar na glas povedati, ali veš? Ja. Ne biti skromna, ali ne? Ja, tako da to je seveda ena izmed mojih ciljev. Seveda sodi tudi styling, oblačila, obutev ja. K temu, ne? Tudi ja. O tem enakovredno premišljuješ kot o točki ali je malo manj? Vseeno. Enakovredno se mi zdi, da sem zdaj skozi čas odkrila neki svoj stil na tekmah. Ful rada nosim ta blazer, ki je v bistvu, se mi zdi, da je kar moj neki značilni znak za mene. In da mi že to prinaša srečo. Se mi zdi, da na tekmah je zelo pomembno, da nisi, da ne zgledaš tako, da si na treningu, ampak da moraš dansko biti put together in da si pač res. Se mi zdi, da dansko zlijam na udr kot ena businesswoman, ampak se mi zdi, da ravno to da neko piko na i, da pač v bistvu tudi v oči padem na ta način. Ali se boš udeleževala tudi kakšnih audicij, da te bodo videli, da boš šla na neke predstave oziroma da boš to, kar praviš, ne, želela nekako mednarodno uspeti? Kako pravzaprav mednarodno uspeti? No? Zdaj končujem zadnji letnik srednje šole in da zatem seveda mi pač neko možnost tudi pač tujina odpre in da potem grem tja, ker je potem še naprej razvijala svoj ples. Torej, kakšne opcije B v smislu študija, normalnega študija, pri tebi ni? Če bi tako rekla, ravno ni to res. Vseeno imam premišljeno zraven tudi, kar bom študirala, če bom tukaj ostala. Okay. To je verjetno kineziologija, na to ali pa nekje tam fizioterapija, ta področja. Tako da bomo videli. Vseeno bi rada imela nekaj dokončano, nekaj študije, zaradi tega, ker vedno moraš imeti plan B v življenju. Mogoče bom pa celo skombinirala, da bom kaj takega študirala v tujini in bom potem še zraven lahko seveda plesno nadgrajevala. Kot vem, so starši tvoji veliki podporniki. Ja. Tudi v A in B varianti, a ne? Ja, tako. Tako da oni strmijo k bolj B varianti, da bom oboje hkrati. So vendarle seveda. Starši. Tako da, ampak so vseeno pa seveda odprti na mojo odločitev, takšna kot bo tudi, ne? Tako da, ja, bomo videli. Moram se zdaj počasi že odločiti, kaj bom. Alja, kakšno je tvoje mnenje o breakingu na olimpijskih igrah? Zelo, zelo sem bila presenečena, ko sem to novico sprejela. Prav zaradi tega, ker pač se mi zdi, da se torej ples ne kvalificira tako kot drugi športi in bi torej morali videti dansko koliko treningov in truda in vsega tega pač vlagamo tudi plesalci v to. Predvsem tudi breakeri, kjer je tudi veliko takšnih elementov, kjer bistvo je veliko torej, treninga potrebnega, tako da se mi zdi, da je to odlična pač bistvo, smernica, da se še več mogoče plesalcev, več drugih ljudi odloči, da bi pač ples mogoče sprobali in pa da vidijo, bistvo, da dokažemo, da to je bistvo tudi da se lahko kvalificira z drugimi športi. In šport in de facto tudi umetnost. Seveda. Te pa ne mika, da bi recimo poskusila tudi ti malo odbrekati ali tako? Veliko krat sem razmišljala, da bi probala tudi to. Sem tudi z enimi plesalci iz Slovenije, smo si malo delili znanje. Ti mene naučiš hip-hop, jaz malo tebe break, da se vseeno, da malo dobiš več različnih pogledov na to. Se mi zdi, da vseeno, bi tudi ta stil pomaga mojemu razvoju, tako da mogoče se v prihodnosti tudi odločil za kakšen break glas. Ali kaj počneš, kadar ne hip-hopaš ali 24 ur ne hip-hopaš? Veliko je takega časa še komu namenjaš? Veliko časa seveda pač šola usklajujem in pa seveda ples. Zraven tega pa tudi veliko časa rada namenim
tudi eni deli umetnosti, ful rada rišem. Moj način preživljanja časa je tudi ful rada poslušam glasbo. In pa seveda z sestrico, ful rada se družim s sestrico, ful se mama. Tako se mi zdi, da počasi prihaja čas, da bom mogla zapustiti in hočem čim več časa tudi z njo preživeti. Tako da v bistvu tudi to. Se ne bojiš svoje samostojnosti, zelo si odločna? Ne. Se mi zdi, da zdaj, ko sem tudi, se mi zdi, nekje pri 13 letih sem že tudi sama odhajala v Ljubljano na treninge. Se mi zdi, da sem že z tem korenom dobila neko vrsto samostojnosti in da zdaj v bistvu sem res samostojna. Pri tej samostojnosti ti mogoče pomaga tudi tale predmet, ki si nam ga prinesla, ne? Na razloži nam, kaj skrivaš v rokah? Torej, tukaj skrivam angelček. Boš kar dala ven, mogoče. Ta angelček je pa narejen na ta način, da v bistvu mi prinaša srečo in večinoma v finalnih rundah, zadnjih, si torej dam, ga pripnem na torej čevel. Okay. Torej, res je torej neopazna stvar, torej večinoma je ponavadi nobene opazi, ampak torej meni ima torej v bistvu predstavlja veliki torej pomen. Hkrati se mi zdi, da če imam to na sebi, dobim tudi neko, da dobim torej več idej med plesom in da v bistvu finalna runda, tako kot so rekli, mora biti najboljša in da v bistvu grem na vse ali nič. In ja, v bistvu to predstavlja. Koliko časa je že tvoj angelček? Kdo ti ga je podaril? Podaril mi ga je dedi in sicer ga imam že 6 let. In od tega, ko ga ni več, je v bistvu to moj znak, da ga imam vedno v bistvu s sabo in tudi mi prinaša srečo na ta način. Ali zakaj plesati hip-hop? Hip-hop plesati zaradi tega, ker je v bistvu ples predstavlja torej neki način izražanja samega sebe. Takšno, ko sem tudi, tako se sama predstavljam tudi v plesu, sem tudi v bistvu v sami naravi. Pač pomembno mi je, da sem pač v bistvu skozi ples pokaže, da sem v bistvu znam izražati emocije skozi ples in v bistvu zaradi tega se mi zdi, da pač je to še en način izražanja samega sebe. Po naravi sem bolj sramežljiva, ne narada dosti povem, ampak se mi zdi, da kot ples pa se mi zdi, da sem zelo zgovorna. Zdaj le si tole tudi dokazala. Ni bil problem teh 12 minut povedati vse o tebi in vse o hip-hopu. Ja. Hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa. Hvala vam. To je bila Alja Sedonja, zdaj le priplešejo naši oglaševalci, potem pa se vrnemo nazaj v plesne vode z MTP-jevci. Alja je odhiphopala, mi pa vas zdaj le vabimo, da si ogledate kratko reportažo z poletnega seminarja, ki so ga pripravili MTP-jevci. Matevž Česen, Tijan Čehič in Petra Raubor so navdušili 240 plesalcev iz 15 držav. Takrat, ko se začenjajo počitnice, ko se sezuje plesne čevlje in misli na nič, takrat trio MTP organizira plesni poletni seminar, na katerega privabi mednarodno udeležbo plesalcev in plesalk za tiste, ki se zavedajo, da dober plesalec neprestano potrebuje nova znanja. S tem se strinja tudi glavna Bolerova šefica Janja Pušelj. Dober in profesionalni plesalec je lahko na počitnicah samo maksimalno 2 tedna. In kdor se tega zaveda in kdor želi napredek, se izpopolnjuje skozi celo leto. Poletje je pa tako ali tako čas, ko si lahko vzamemo mi kot tujci čas zase, da se malček spočiješ, vidiš kakšno državo zraven in gre seveda na workshop, ki je pa cilj vsakega plesalca, da dela svojo nadgradnjo. Zelo navdušujoča je bila 3-dnevna energija udeležencev na parketu Austria Trend hotela v Ljubljani, ki so prišli vsak svojim razlogom na plesno delavnico. It's my first time in Slovenia, so yes, I'm super excited here. Yeah. Why did you decide to come to MPP? My friends did last year and she said to me like you have to call my sour videos. I was like okay, I'm coming. I'm definitely coming. I learned really so much because it's such a different style we have to get here. It's really different, like in Belgium, here it was like really technical also. The dancers here are so technical, so I had to step up my game and I was like following them and I saw all the different vibes and then just get it in my body and make the best out of it. Dancing is all I have actually. It's totally my dream to become a professional dancer and to live from it. And in Belgium, it's very hard, but I think in most of the countries,
But we have very less places where you can keep growing. So you need to go to different places to build on your own. And yeah, it's all worth it. Because if it's all you have, then you do everything for it. And I know I don't have the best technique. I don't am the best mover. I'm not a flexible back. But everyone is different on his own. Everyone is unique. And if you can show your uniqueness, then you are special. I knew them since the Idol competition, Idol World competition and European dance competition. So we actually liked them work so much, so we decided to join them. In Italy, we are not used to these styles and this energy, so it was really good to learn from them energy. Mi inače dugo sarađujemo i drugo smo prijatelji plesni, tako da ovo je jedinstvena prilika da dođem i da dovedem svoje trenere da se plesno edukuju. Što ste odnijeli? Što je bilo najbolje? Pa ova energija ovde, ovih fenomenalnih 200 plesača. Sinoć smo bili na žurci, toliko je bilo dobro, toliko su se lepo družili, toliko su imali dobru energiju. Sve koreografije, sva nova tehnika, to je sve nešto što oni mogu da stvarno nauče, ali tu konekciju koju oni dobiju na ovakvim plesnim događajima, to stvarno su posebni momenti. I Tijan, Petra i Mateuš su to naučili i znaju to da prepoznaju i to je stvarno prava stvar. Ja sam začela u Boleru plesati zadnji dve leti in Petra je moja učiteljca in je mi je sestavljala solo in pač itak sem hotla iti na ta MTP, ker mi je bilo že lani pa predlani, ko sem šla, mi je bilo wow in sem hotla iti še to uživa, ker sem vedela, da bo ful dober. Tako da ja sem se enostavno odločila, da bom šla. Kaj si odnesla od tega seminarja? Da ne glede na to, pač, če te koliko ljudi pa kdo te gleda, da lahko sem pač to, kar sem in da plešem, kakor jaz hočem. Še posebej zato, da se sprostim, da razplešem vse moje skrbi in da pač poskusim tudi kakšne druge plese v kakšnih drugih klubih. In pa, ker sem jih pač videla na Instagramu, so mi bili res všeč in sem pač še shotla to probati. Veliko pozitivne energije, bolj bom poskušala biti samozavestna in ja. Super. Hvala lepa. Hvala. Poleg tako imenovanih klasov, ki so potekali od petka do nedelje, pa je bila plesalcem naložena posebna naloga in sicer so bili izzvani, da poezijo igralca Domna Valiča interpretirajo v svojem zanosu. In ja, Domen je bil preden je postal igralec plesni up standardnih in latinskoameriških plesov pri nas. Domen, kaj pogrešaš letin in standard korake? Ma, pogrešam. Zelo, en del mene je totalno pogrešal, drug del mene je pa vesel, da je to bilo, da je ta del mojega življenja bil na začetku, takrat, ko sem bil mlajši, ker sem se ogromno naučil prek plesa, prek športa, prek te umetnosti, prek te discipline. Mi se zdi, da desetletja nazaj, ko smo se pogovarjali, ko sem te vprašala, kaj boš, pa si rekel, bom plesalec ali bom igralec. Ja, verjetno res, ja. Ja, na začetku, ko sem bil tinejdžer, sem bil še malo zmeden, sem še malo razdvojen, potem pa bolj, ko sem šel proti 20-letim, bolj sem v bistvu vedel, da hočem biti igralec, ampak da je ljubezen, mislim, ples je pa moja druga ljubezen in me še zdaj nekako držijo v tem svetu mlajši. Prosili so me v bistvu, če bi lahko združili nekako recitacijo pa ples, da bi naredili nekaj posebnega, nekaj, kar se še ni naredil pri nas. In jaz sem sprejel ta izziv in smo se odločili potem za spoken word poetry v bistvu in sem jaz v angleščini, ker imamo pač mednarodne obiskovalce, napisal en tekst. Tekst, ki se mi je zdel, da bi bil fin, nekaj, kar je bilo v meni, pa nekaj, kar se mi je zdelo, da bi bilo fajn zaplesati na to. Tako da je nastala iz tega v bistvu eno minuto dolga koreografija, ki jo bomo zdaj še preizkusili v živo. Današnji tempo in družbena omrežja narekujejo. Nisi fotkal, nisi bil. No, fotografinja Tija Ažman je poskrbela za posebne fotosešne s plesalci, ki so odnesli domov res enkratne in atraktivne fotografije. Tisto, kar je najbolj pomembno, je, da začutiš te plesalce, da začutiš njihove gibe. Ne gre tukaj samo za neko škloc škloca, ne? Ampak dejansko jih je treba začutiti in bite in glasbo in njih in vse te emocije. Trudam se pofotkati ne takrat, ko pozerajo, ampak dejansko takrat, ko začutiš tisto njihovo moč, ki jo vložijo in tisto njihovo strast, ki jo vložijo v sam ples. Ne? Tako da
Rada vam ples že od nekdaj, se veš, sem bila na nek način tudi malo plesavka, plesna učiteljica, obe hčeri plešeta in ja, rada imam MTP, rada imam plesavce in ples na splošno. Odpeljala si jih tudi nekaj po Ljubljani, a ne? Si pogruntala njihove karakterje, teh plesavcev in plesav, glede na to, da si jih prvič videla in si točno vedela, kam jih boš odpeljala? Zelo so različni, so bolj zadržani, morda tisti malce manj izkušeni plesavci, potem so pa spet tisti drugi drzni, ki se tudi vidi po samem outfitu, po frizuri, make-upu in po njihovih samih idejah. Ja. Sem pa jaz tista, ta smešna na fotografiranju, ki ponavadi, ker sama začne nekaj kazati, pa nimam pojma pravzaprav, ne? Ampak ja, skupaj naredimo en tak dream team, ali s plesavci, ali s koreografi, tako da rata nam nekako. No, vsakič. Matevž Česen, Tijan Čehič in Petra Raubar je posebna trojica slovenskega plesa. Njihova energija je nalezljiva, medsebojna pripadnost zelo intenzivna, čustva pa razpršena na vse plesne strani neba. V bistvu bi te lahko jokica poimenovala. Vsakič, ko končamo, konča te, začneš jokati, pa najbrž vmes tudi. Ja, vmes tudi se zgodi, to sem zaradi tega, ker so pač prisotne, je prisotnih toliko enih emocij in mi je toliko lepo, kako smo mi kot tim povezali vse skupaj in ja, zaradi tega. Zdaj bi jaz rekla, da gre to vam kar z levo roko, zadnje dve uri, ki sem bila tukaj, ampak verjamem, da je ogromno delo zadaj. Ja, res je ogromno truda vloženega v to, da je tak projekt in da to vse uspe. Po moje tudi zaradi tega toliko enih emocij za tem, ker pomislimo, koliko smo vlagali v to in si želeli, da je nekaj posebnega ta event za plesavce. Tako da ja, zgleda in to je odlično, če zgleda na men, ampak lahko povemo, da se res trudimo in delamo in trdo garamo, da je tako, kot je. Ja. Vse je izšlo, vse po planu, Matevž. Ja, sprot, če so bile kakršne manjše stvari, da je karkoli šlo, smo imeli super ekipo, super stav, katerim smo resnično ful hvaležni. In da smo jim v celoti zaupali. Tako. Mogli smo enemu trenutku tudi malo spustiti, čeprav stežka, ne, ker smo vsi malo kontrol friki, točno to, in perfekcionizmi, perfekcionisti. In... To smo mi iz prejšnjega stoletja. Ja, pa kozorogi, pa tako naprej, vsi smo ta pravega horoskopa, tako da... Se, ja, je šlo po planu, ampak kot je Tijan omenil, je ogromno dela za tem in še delamo, da speljamo do konca, tako kot je treba. Zdaj, ko sem pobirala izjave, vsi so bili zelo, zelo navdušeni, vse je pa zelo inspiriral ta vaš gib. Nekako tisti, ki so vas poznali v redu, rekli so, da bojo nadgradili, ostali pa so rekli, da je bil izziv ta gib. Kako bi Tijan opisal, kakšen gib imate? Ja, meni se zdi, da ima MTP ta gib, ki je vsakič drugačen, ker je to naš moto, da želimo biti vsakič drugačni in zaradi tega je tudi vsak klas zaradi tega verjetno izziv, ker ni neke stalnice, niso navajeni nekega staljenega vzorca in verjetno je to potem tudi izziv, tako da trudimo se biti drugačni in želimo si izzivov, smo vsi taki, da nismo zadovoljni za nečem, kar že znamo, tako da to probamo dati tudi plesavcem. Kateri del telesa je najbolj utrujen? Dobro vprašanje. Fizično bi, mislim, da se vsi plesavci strinjajo, da vrat zelo imamo radi. Ja, koreografije z glavo, divje glave. Predvsem pa mislim, da možgani, ogromno misli je bilo. Medtem, ko učimo in učimo koreografije, hkrati razmišljamo, lučke štimajo, glasba štima, ampak kakor smo rekli, imeli smo odličen step, tako da je bilo veliko lažje, ampak vseeno, možgani po moje vseeno. In v bistvu si ne predstavljamo, da bi to naredili brez take močne ekipe, ki je stala za nami, brez punc, ki so nam pomagale, brez fotografov, videografov, brez našega bolera, to pač ne bi bilo mogoče. No. Tako da res, res velika zahvala našemu timu zadi za nami. Lansko leto je bil MTP seminar Modre barve, letos rumene in kdo ve, kakšne bo prihodnje leto. Zagotovo pa zmagovalen. Tijan, Matevž in Petra so bili že pred 3 leti in pred korono v vrhu, a ne Evrope, evropske smetane, plesne in svetovne. In vedela sem, da so zagnani. Matevž je takoli tako zaposlen, Petra tudi in zaposliš pa vedno človeka, ki ima človeške vrednote, lepe in ki je delaven in ambiciozen. In seveda sem pa vesela, da so zdaj tukaj
tujci, ker ponavadi smo Slovenci odhajali po znanje v tujino. In to je velik preskok in pomemben trenutek za Slovenijo. To je bila Parada plesa, oddaja, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. Zato plešite ponovno z nami čez 14 dni. Lep plesni živjo, do prihodnič.